Sledeči program je financiran s pomočjo prijateljev in sodelavcev misionarske skupine Joyce Meyer. Čakati na Boga pomeni biti miren in pri miru, kar je najtežje delo za nas, ker mi hočemo govoriti, hočemo kaj reči, hočemo biti duhovni. O Bog, moj Bog, moj Bog, moj Bog. Bodite tiho in vedite, jaz sem Bog. Naj vam dam samo majhno domačo nalogo. Začnite s 30 sekundami vsako jutro. Ne podaljšujte bolj, kakor morete. Če rečete, Bog bodi hvaljen, jaz bom čakala 1 uro vsako jutro na Boga, povem vam, da tega ne boste naredili. Jaz uspem biti popolnoma mirna 10 minut in sem tem že dolgo časa. Amen. Sedaj posvetim veliko časa Bogu, vendar vam pravim, da uspem biti mirna z njim kakšnih par minut, zato ker sem jaz tista delovna, vedno v akciji. Amen. Vendar vidim, da se zgodijo presenetljive stvari. Bog spreminja ljudi, on spreminja mene. Vidim spremembe v ljudeh in situacijah okrog sebe, ki mi pomagajo iti naprej. In tu mora biti Bog na delu. On noče, da bi kar naprej ponavljali. Bog bodi hvaljen, jaz sem disciplinirana. Sedaj lahko komorkoli dam lekcijo in predavanje z discipline in samokontrole, saj sem diplomirala iz tega. Ali vsakdo ve, o čem govorim? Dajte no. Kadar je nekaj gladko, tekoče za nas, ne moremo razumeti, zakaj nekaj naj bi bilo to težko za nekoga drugega. Bog ne želi, da bi mi mislili, da stvari dobimo zaradi naše odločnosti, čeprav to potrebujemo. Rabite odločnost, rabite disciplino in držati se morate tega. Mi potrebujemo te stvari. Narediti moramo dobro odločitev, to je del tega. Vendar vi lahko naredite vse to in imate cel kup koščkov, iz katerih še vedno ne morete videti celotne slike. Vendar, ko posvetite nekaj časa Bogu v branju, molitvi, prebiranju dobrih knjig in nikar ne opravljate velikih religioznih pobožnosti, samo recite Bogu, Bog, jaz sem taka podrtija. Ne vem, kako se lahko sploh ukvarjaš z mano. Vendar, Gospod, jaz te ljubim in sem neizmerno hvaležna, da ne obupaš z mano. Bog, jaz hočem izpolnjevati tvojo voljo in mi niti ne daj tega, kar jaz prosim, če ni to tisto, kar ti hočeš, da imam. Glej, Bog, zadnjič sem šel poslušati tisto Joyce Meyer pričevanje, ko je govorila o disciplini in samokontroli in sem se spoznal za krivega v 99 točkah mojega življenja. Jaz vem, da jih ne morem popraviti vseh naenkrat, tako Bog, prosim te, izberi enega samega in posi svojo milostljivo lučjo na ta problem. Kajti, če ti ne boš pomagal, nič ne bo delovalo. Potem vam svetujem, da hodite okrog ves dan in mrmrate, moj Bog, pomagaj mi, moj Bog, pomagaj mi, o Jezus, pomagaj mi, moj Bog, pomagaj mi. Mi še sledite? Koliko izmed vas sedaj vidi, da je to mrmranje polno nas samih? Naše ideje so dobre, imamo svoj načrt in mi nikakor ne moremo razumeti, zakaj to ne deluje. Jaz resnično verjamem, ker tolikokrat spustimo Boga ven iz te zanke. Tole je lahko pravi odgovor, ključ do rešitve za mnoge, ki ste me prišli poslušati ali tiste, ki to spremljajo preko televizije. Jaz vam niti ne znam povedati, kako se je moje življenje spremenilo, ko sem se tega naučila. Saj nisem imela nobenega privilegija, da bi me kdo podučil, kakor vas jaz sedaj. Res je, da sem prebrala nekaj dobrih knjig. Vendar so bile napisane v 16. stoletju. Mislim, da so se dotikale nekega obdobja v cerkvi, ko si uporabljal vero, da si sprosil, kar si želel. Bog pa hoče imeti želje našega srca. Vendar on pravi, najprej se veselite v meni in jaz vam bom dal.
Ni se vam treba posebej truditi za stvari, ki jih hočete. Najprej se veselite v Gospodu in on vam bo dal želje vašega srca. Častite ga in mu povejte, da vi niste nič brez njega, kajti vi ga potrebujete in dobro veste, da ne morete biti uspešni brez njega. Razodelo se bo. Kaj Bog lahko naredi preko moškega ali ženske, katera bosta dala vse Bogu in ga slavila. Veste, da dobim kar nekaj poklonov in pohval in sem neizmerno hvaležna za vse spodbude, ki jih dobim. Vendar pa mnogokrat, ko ljudje še govorijo, kako sem v redu, pravim, dobro, Bog, ti veš, oba poznava resnico, ali ne? Oba veva, kaj sem brez tebe. Tako začnite preživljati nekoliko časa z Bogom in same pustite rasti naj raste in vi boste začudeni nad tem, kaj lahko stori Bog. Trdno sem prepričana, da vas učim discipline in samokontrole, da vas ne potiskam še eno delovno obdobje, ampak morate razumeti, da sta za rast potrebna odločnost in zvestoba. Nič od tega se ne bo zgodilo, če ne posvetite nekaj časa Bogu. Tako mi nočemo upravljati del mesa, kar pomeni, da bi z lastno energijo želeli upraviti Božje delo, ampak mi želimo slediti Bogu. Poglejmo nekaj odstavkov iz Svetega pisma Jana 17:4, ko Jezus pravi: Jaz sem te poveličal na zemlji s tem, da sem dokončal delo, ki si mi ga dal, da ga opravim. Tako nočemo upravljati del mesa, kar je naš načrt, da bi se stvari zgodile. Kadarkoli nam Bog pove ali pokaže, da kaj storimo, ali nam pove preko besed, ali pa pokaže preko Svetega Duha, veste, včasih naletite na kakšen odlomek v Svetem pismu in se čutite obsojene, veste, nekaj takšnega, kako dobro, še imam mnogo tega za prehoditi. Zopet drugič je, ko vi nekaj delate ali pa se z nekom pogovarjate in nenadoma vam pride beseda Boga, da tega ne bi smeli govoriti naokoli. Potem samo utihnite. Ali zopet drugič se pripravljate, da bi nekaj kupili in vi ste bili privrženi določenemu proizvodu, kar vas notranje razdeli, saj ste tako ravnali zaradi čustev, naredili boste veliko zmedo v vašem življenju in vi se sedaj v notranjosti ne počutate dobro glede tega. Dobro veste, da je to od Boga. Veste, to je resnično poslušanje Boga, velikokrat je samo vedenje. Vi niti ne veste, kako ste prišli do tega, vendar veste, da Bog noče, da to storite. Zelo pomembno je, da ubogate te vzgibe Svetega Duha in da ste pokorni pisani besedi Boga, ker če ne naredite tega, ne boste nikoli tisto, kar On hoče, da smo in da imamo, kar On hoče, da imamo. Gospod, poveličaj me, je rekel Jezus, ker sem opravil delo, ki si mi ga naložil. Pred mnogimi leti sem to prebrala in se začela jokati. Nisem bila gotova, zakaj sploh jokam, vendar je imelo to velik učinek name. Začela sem moliti in jaz še vedno molim, Gospod, jaz želim dokončati delo, ki si mi ga Ti dal, da ga opravim. Ne bodite mlačni ljudje, ki so na pol poti po hribu navzgor in pol navzdol. Tisti povprečni, v redu. Naredite tisto, kar morate storiti, da greste mimo. Vendar nocoj naredite odločitev, če boste postali kristjani, da boste zares kristjani, tisti, ki poveličujejo Boga in boste eden izmed tistih, ki iščejo Boga in da niste nič brez njega. In dopustili boste, da bo Sveti Duh napravil z vami, da bi mogli biti uliti v podobo Jezusa Kristusa. Apostol Pavel pravi v pismu Galačanom 4:19. Povej ljudem, otroci moji, ki vas ponovno rojevam v bolečini, dokler ne bo v vas izoblikovan Kristus. In jaz sama imam nekaj teh navad. Ne bom vas zapustila samih, dokler ne postanete to, kar Bog želi, da ste. Če pa nočete tega, potem izgubljate čas, ko me poslušate, ker vas bo vse, kar bom povedala, otežilo. Saj vam ne bom povedala tistega, kar hočete slišati, ampak vam bom povedala, kaj govori Bog. Mislim, da če vsakeč, ko greste v cerkev in slišite Božjo besedo in vi kakor ponavadi sedete v klop in se počnite veseli in zatopljeni, slavimo Gospoda, malo zakinkate tu in tam, zapojete kakšno pesem in potem greste domov.
Tu je nekaj narobe. Vi bi namreč morali biti v takšni klopi, kjer se beseda Boga razlaga na tak način, da vas ne samo to laži ali vas spodbuja, ampak tudi, da vas obsodi in graja in vas neprestano spodbuja, da bi prišli više v vaši hoji z Bogom. Navdušena sem nad takšnimi odlomki, kot so Janez 9:4. Dokler je dan, moramo opravljati dela tistega, ki me je poslal. Pride noč, ko nihče ne more delati. Tako je Jezus bil zelo osredotočen na to, kako naj opravljamo dela, ki izvirajo iz Boga in se izogibamo tistim, ki pripadajo mesu. Poglejmo pismo Efežanom 2:3. Sicer pa smo nekoč, tudi mi vsi, živeli tako kot oni v svojih mesenih poželenjih. Sedaj Pavel govori kristjanom in jim govori: počenjali smo, kar sta hotela meso in razum, in smo bili po naravi otroci jeze, kakor drugi. Obnašali smo se tako, kakor nam je narekovala pokvarjena in čutna narava. V svojih mislih smo ubogali nagibe mesa, čutila in temne misli so narekovale naša hrepenenja. Tedaj smo bili po naravi otroci Božje jeze in dediči njegove ogorčenosti, kakor ostalo človeštvo, vendar Bog. Ali niste veseli, da je Bog prekinil to zmešnjavo v vašem življenju? Vendar Bog je prišel in dobesedno stopil med nas. Ali veste, da je Bog sredi med nami? Vaš duh je v sredi vašega bitja in Gospod je stopil prav tja. Vstopil je tja in počistil vse in vas naredil svete iz notranjosti. Zato smo v Svetem pismu imenovani sveti, ker Bog se ne more zadrževati tam, kjer ni čisto, sveto in neoporečno. Tako nas je Bog očistil od znotraj in nam sedaj pravi: hočem vas naučiti živeti iz notranjosti. Dajmo čas Bogu. Vsakdo naj reče: jaz to zmorem. Vi zmorete. Vi imate vse, kar potrebujete, da ste. Vse, kar Bog hoče, da ste. Vendar se ne bo zgodilo čez noč. Bog dela na tem, kar imenujemo zakon postopne rasti. Pomalem nas rešuje naših nasprotnikov. Zjutraj sem imela oddajo na TBN z naslovom Slavimo Gospoda, in kar nekaj gostov je specifično govorilo, kako imamo mi načrt in cilj našega življenja. Vendar se mnogokrat zdi, da naše življenje gre v nasprotno smer od tega, kar čutimo, da nam Bog govori. Pastor Mike, ki je bil tukaj in mi pomagal, je imel zelo lepo prispodobo. Vsakdo, ki zapusti New York, da gre v Kalifornijo, želi imeti polet brez postankov. Gotova sem, da bi vi radi slišali to predavanje nocoj in naslednji teden boste že zelo disciplinirana in samovladljiva osebnost. Vi bi radi kar opravili s tem za vse življenje in ofenzivno peljali skozi. V redu, vi lahko peljete skozi in vzamete hamburger, lahko peljete skozi in se fotografirate, lahko peljete skozi in čiščenje avtomobila. Je namreč nekaj najverjetnega, kaj vse lahko dobite zapeljati skozi, ker mi živimo v instant družbi. Mi imamo vse instant. Vendar pa nikakor ne morete peljati skozi ofenzivo, vi morate iti sami. Amen. Letališče St. Louis je eno največjih in kamorkoli hočete, lahko dobite polet brez mestnih postaj non-stop. Vendar je sedaj zaradi mnogih sprememb v urniku poletov veliko zamud. Nekaj izmed vas ima zamudo prav zdaj. Vi vstopite v letalo v New Yorku in se namenite proti Kaliforniji. Morate ustaviti še v Chicagu in Phoenixu. Povedo vam, da bo za 2 uri zamude in nekaj se je zgodilo. Naslednje letalo sploh ni prišlo tja in vi morate ostati tam kar cela 2 dni in tako je z Bogom, veste? Mi bi radi non-stop polet neposredno do zmage. Šel sem na predavanje, kupil sem si majico, nabavil CD, slavimo Gospoda. Disciplina in samokontrola.
Vendar jaz vam povem, da bodo zamude in bo trajalo dlje, kakor ste mislili, in bo težje in bo stalo veliko več, kot ste kadarkoli mislili, da morate plačati. Vendar nekoč se boste zbudili in boste pobirali sadove miru in pravičnosti. Ne bodite milejere, kisle cmere, ki se v življenju bojijo vsega, kar je težko. Mi nimamo moči svetega duha v našem življenju, zato da bi bili samo cmerova skupina. Jaz ne morem tega. To je pretežko. Veste, jaz si samo želim, da bi imel disciplino in samokontrolo. Vendar vam povem, če vidim en kos čokoladnega peciva, ga bom pojedel kar cel pladen. Mislim, kako bomo kdaj imeli oblast nad hudičem, če pa se sedaj niti ne morem odreči čokoladnemu piškotku. Dobro. Jaz samo želim, da bi bila močnejša. Vendar jaz ne vem. Mislim, jaz tega ne morem storiti. Nekateri izmed vas mislijo, da se ne morejo upreti nekaterim stvarem. Koliko izmed vas rado je sladoled? Tudi jaz imam rada sladoled in je še kar nekaj stvari, ki jih imam resnično rada. Sedaj skoraj obožujem korenčkovo torto, če je seveda takšna debelina sladkornega preliva. V resnici imam raje sladkorni preliv kakor torto. Jaz bi celo vzela sladkorni preliv iz drugih koncev torte in ga posadila na svojega. Vendar jaz sem disciplinirala samo sebe in sedaj jem desert samo 2-krat na teden. In kadar ga jem, naredim iz tega kar slovesnost, dragi moji, ker ga bom zares uživala. Hočem imeti svoj stol, čisto določeno mesto, kar sem naprej premislila. In tisti dan sem disciplinirala svojo jed tako, da ne jem kruha zraven kosila in da seveda lahko jem tisto pecivo. Sploh pa ne bi bilo lepo, če bi kdo prišel čisto v zadnji trenutek in povedal, ti ne boš dobila korenčkove torte. Tako recimo, da ste vi pravkar rekli, da imate radi sladoled in ste se zelo disciplinirali kar dolgo časa in sedaj boste nagradili samega sebe. Pojedli boste svoj sladoled, izbrali ste si prostor, kjer ga boste použili, veste, da ga boste imeli, veste, kar boste nasuli nanj, pripravljeni ste, da ga okusite. Vi lahko rečete, jaz imam rada sladoled, to je moja slabost in se ne morem odreči sladoledu, vendar vam jaz rečem, lahko, vi odgovorite, ne morem, preveč ga imam rada. Dobro, jaz vam bom dokazala, da tudi če si tako želite tega sladoleda, ki ste ga tako dolgo pričakovali, lahko rečete ne. Predstavljate si same sebe v največji sladoledarni na svetu. Tam imajo vse tiste okuse, ki si jih lahko sami izmislite in vsake vrste posutja na sladoled, ki se ga morate le domisliti. Tam je toliko vrst sladoledov, da si jih v vaši domišljiji niti ne morete vseh zamisliti. Prodajalec za pultom vas vpraša, kakšen sladoled bi radi. Odgovorite mu in on vam pripravi zelo velik kremast sladoled, večji, kot ste ga kadarkoli videli. Podavam ga skupaj z žlicem, sedaj pride moje vprašanje. Ali lahko prav sedaj vi ne pojeste tega sladoleda? Nekateri boste rekli, ne, to ni mogoče. Ne morem. Naj nekoliko začinim to povest. Ko ste čisto na tem, da boste dali v usta polno žlico sladoleda, slišite nek klik in vi začutite, da se mrza železen del dotaknil vaših senc. S koncem levega očesa ste ujeli veliko kosmato roko, ki drži revolver na vaših sencih in zaslišite glas. Če boš pojedel tale sladoled, ti bom odpihnil tvoje možgane. Sedaj vas vprašam, ali se lahko odrečete temu sladoledu? Vidite, vsak izmed nas lahko reče ne, če ve, kakšne so posledice. Spregovorimo sedaj za nekaj minut o posledicah. Nekaj, kar nas naredi lačne za Božjo besedo, da bi izravnali svoje življenje z Božjo besedo, je, da so resnično slabe posledice, če tega ne naredimo. Ali smo lahko nedisciplinirani in gremo v nebesa? Mogoče. Razen, če vas vaša nedisciplina vodi v strašne grehe.
Vendar rečete, da ste samo malo leni, hiše ne pospravite in ste v dolgovih do vratu, se ne zanimate zase in vaši otroci so nedisciplinirani in vse v vašem življenju je velik nered. Ne disciplinirate se dovolj, da bi bili v svetu, nimate samokontrole, rečete, kar hočete, mislite, kar hočete, delate, kar hočete. Jaz ne morem stati tukaj in vam pridigati, da ne boste prišli v nebesa, češ, ker niste disciplinirani. Ne, mi smo rešeni, ko resnično verjamemo, da je Jezus umrl za nas. In še enkrat, Sveto pismo govori o resnični veri in če je resnična vera, jo moramo ohraniti. In ko se resnično zaljubite v Kristusa, kar je ena stopnja višje, kakor samo obiskovati cerkev. Veste, jaz sem razdelila svoje krščansko življenje na dva dela. Prvega, ko sem bila samo religiozna in potem, ko sem postala resnična kristjanka. In to je to, ko vas poskušam spraviti čez rob in vas napraviti lačne, da rečete prav. Dovolj je bilo, da smo se igrali cerkev, dovolj je bilo religioznega in čakanja, da gre vse mimo in upati, da pridemo kljub vsemu v nebesu. Jaz imam vsega tega dovolj in bom prosila Boga, da me vlije v svojo podobo in se bom dosledno lotila enega za drugim mojih problemov, za katere vem, da Bog dela na njih in bom čakala Svetega Duha in molila ter premišljevala, dokler ne bom zmagala na tem področju. Nič boljšega ni v vašem življenju, kakor da porabite vsak trenutek, da se poboljšate. Rekla sem, nič boljšega ne morete storiti v svojem življenju, kakor da porabite vsak trenutek, da se poboljšate. Sedaj je možno, da je lahko veliko ljudi nediscipliniranih in mesenih in bodo kljub temu v nebesih, vendar jaz vam pravim, kar ne bodo. Ne bodo srečni. Ne bodo imeli miru. Izkušali bodo vse mogočo bedo. Vendar najslabša stvar, najhujša stvar je, da nikoli ne bodo poveličevali Gospoda s svojim življenjem. In to nas mora dobesedno ustrašiti do te mere, da rečemo, Gospod, prosim, nikar ne dopusti, da tako živim. Prosim, ne dopusti, da živim in umrem in da ne pustim nobene zapuščine tukaj, ki bi te poveličevala. Prosim te, da ne postanem takšna vrsta osebe, ki preživi tukaj na zemlji, ne da bi se resnično trudila, da bi bila poslušna, ki živi samo zase in za to, kaj lahko jaz dobim, kaj jaz hočem. Prosim te, Gospod, priveži me k oltarju, če to moraš, vendar ne pusti me same, Bog, prosim, ne pusti me same, dokler ne bom v stanju, da te lahko slavim s svojimi besedami, mislimi in deli. Pomagaj mi speljati tvoja dela, da te bom lahko slavila. Ali je kdo pripravljen tukaj za nekaj takšnega v vašem življenju? Da se vse to zgodi, se morate naučiti, kako reči ne stvarim, katerim morate reči ne, in tudi pritrditi stvarim, ki jim morate pritrditi. Morate se disciplinirati, da se omaknete od stvari, ki zastrupljajo vaše življenje, tudi če mislite, da boste za nekaj časa sami. Vi morate disciplinirati sami sebe, da obstanete na nekaterih mestih, od katerih bi radi zbežali, ker jih Bog uporabi, da dela na vas. Vi boste morali biti blizu ljudem, ki bi jih najraje mahnili na nos in jih nikoli več videli v vašem življenju. Vendar Bog jih uporablja kakor brusni papir, da bi zgladil vaše ostrine. Da, zopet bom ponovila. Bog jih uporablja kakor brusni papir, da bi zgladil vaše ostrine. Samo da vas malo razveselim, predem vam pustim oditi. Kaj je pokončna drža? Je nekaj več, kot si lahko zamislite. Bogato življenje. Jezus pravi, prišel sem, da bi imeli življenje in ga imeli v izobilju. Tako obilno in več, kakor bi si kdajkoli lahko mislili, vprašali ali zamišljali. On daje več, kakor potrebujemo.
On hoče, da smo blagoslovljeni. Popolnoma odpusti vse naše grehe. Popolno odpuščanje naših grehov in osvobojenost od krivde in obsodbe. Milost, usmiljenje, ljubeznivost, veselje, mir, pravičnost, moč, sposobnost, zmožnost, oblast, zdravje, blaginja, napredek. Pravi odnos do Boga je, da imate zaupen odnos z Bogom. Varstvo, zaščito, modrost in zmožnost, da naredite pravo odločitev. Obljuba, da ga poznamo in smo v njegovi prisotnosti. Mislim, naštevam vam lahko strani in strani in strani Božjih blagoslovov, medtem ko slavim Boga. V tem vas hočem povabiti, da bi bila vaš duhovni mlinček na veter. Rekli boste, kaj hočeš s tem reči? Jaz sem prepričana, če Bog lahko blagoslovi kogarkoli, lahko blagoslovi tudi mene. Če je 100 stvari, ki jih Bog lahko naredi v mojem življenju, potem jih jaz ne bom omejila na 90. Jaz hočem poskušati in znova poskušati in znova poskušati, da sem to, kar on hoče, da sem. In jaz sem pripravljena, da se potrudim doseči popolnoma tisto podobo, ki jo je on pripravil zame. In jaz sem pripravljena na višjo stopnjo discipline in samokontrole v svojem življenju, če lahko preko tega dosežem večjo ubogljivost Bogu, tako ga lahko častim s svojim življenjem tu in sedaj. Vsi se danes vsem srcem zahvalimo Gospodu. Dragi gledalci, spoštovane gledalke, prosimo vas, da nam napišete, kako je Bog spremenil vaše življenje in nam svoje doživetja pošljete na naslov Exodus TV, Radovanova ulica 2, 2000 Maribor ali e-mail info@exodus.si. Za naročilo DVD-jev in knjige Joyce Meyer prosimo pokličite na telefonsko številko 064 118 001. Hvala, da ste bili z nami. Želimo vam obilo Božjega blagoslova. Pomenite nam več, kot si lahko predstavljate. Cenimo vas in se zahvaljujemo vsem prijateljem in sodelavcem misionarske skupine Joyce Meyer, da nam omogočajo naše poslanstvo po vsem svetu. Skupaj hranimo lačne, oblačimo uboge in oznanjamo Gospodovo besedo mnogim narodom. Prosimo, kontaktirajte nas ali obiščite našo spletno stran joycemeyer.org, kjer lahko oddate svoje molitvene namene, bolje spoznate naše delo in vidite Joyce in urnik. Pridružite se nam v partnerstvu, da bomo skupaj delili Kristusovo ljubezen svetu. Predvajana oddaja je bila posneta s pomočjo prijateljev in sodelavcev misionarske skupine Joyce Meyer.